Tako, ja, lepo pozdravljeni še v mojem imenu. Jaz bom pa povedal dejansko čist konkretno, kako se na naši kmetiji soočamo z izzivi sušenja sena. Včasih rato je zelo dobro, včasih tudi ne tako, kot bi si človek želel, ampak tako pač je. Smo res odvisni od vremena. To je v bistvu deleč največji problem. In če se navežem malo naprej, ki gospod Verbič Jože, recimo bolj proti koncu, ko je imel glede tega sušenja, in izgub med sušenjem, ali je to kondenzacija, ali je pa to sušenje na tleh. Ja, sušenje na tleh je super za drugo, tretjo, tudi četrto še košno mogoče. Prej pa potem pa žal v praksi ne funkcionira. Če hočemo doseči dobre rezultate, kar se energije, beljakovin tega tiče, si ne moramo privoščiti, da bi recimo za moznice, pa tudi če hočemo pri pitanci kakšne dobre rezultate, doseči si tega ne moramo privoščiti. To je čisto enostaven zaključek, ki drži. Tako, pri nas recimo, ko smo se odločili za sušenje, smo v bistvu, dost sem razmišljal, kakšne imamo predispozicije, kaj sploh imamo, kaj bomo sušili, koliko bomo sušili. In ja, važno je recimo toliko, koliko približno sena naenkrat želiš posušiti. Več, ko ga lahko posušiš, manj problemov imaš. Recimo, največji problem zadnje leta in recimo pri nas je to od zadnjih 5 let, so bili 2 oziroma celo 3 leta taka, ko je bil april dokaj v redu, čeprav proti koncu se je že začelo deževje, maj katastrofa, kakšen dan do dva je not okna za lepega vremena in takrat pač moraš kositi. Potem se je pa recimo lani začela grozna suša in mi smo imeli lani od 29. ali 30. maja do 23. augusta 30 litrov dežja. To si predstavljate lahko, da pri poletnih temperaturah to je isto kot nič in kar smo pokosili prvo košno, potem pa na, ko smo se pravi druga, tretja, četrta, druga je še nekaj bilo, no. Pa pa tretja, četrta, nekaj pete, na Lucerni pa na Mešancah smo pa od 40 hektarjev spravili glih 15 ton sušine. Katastrofa od katastrofa, ampak pač take razmere so pri nas bile, tako da ja, prva košna je problem, je preveč dežja, na poslednji košna je pa problem, ki ga pa nima. Tako, se pravi, mi imamo recimo tak sistem za krmo naših krav, da imamo, poleti so krave na paši, ampak nažalost ravno zaradi suše in tega na paši enostavno niso niti približno taki prirasti travine, kot bi jih želeli, tako da jih v bistvu ves čas dokrmljujemo, ker vemo vsi, da krava pri gobcu molze, če ji ne daš za jest, recimo, da jo res pustiš, kar je paše, bo sicer pojela, ampak bo mlek pa lahko v parih dneh za 40%. Pa nisem v mleku, vse so še plodnostne motne, zdravstvene težave in tako naprej, tega si enostavno ne moramo privoščiti. Jaz mislim, da tu bi bilo dobro vsem kmetem povedati, da kravam je treba dati. Boljše imeti na mest 20, 10 krav v štali, pa jih dobro nafotrati, kot kar imeti 20 krav, pa jih ne nafotrati. In pri nas se tega držimo in krave imajo zmerje za jest, se pravi poleti v bistvu si lahko zberajo, ali grejo na pašo, ali grejo pač jejo, imamo v kozovcu v bistvu ene take jasli urejene, tako da jim dejansko mešanco pripeljamo. Imamo pa v bistvu to izkušnjo glih zaradi tega, ker ni dobre paše, na mlečnost polet precej pada. Jasno je tudi še vročinski stres pa tako naprej, ampak pol krave to pozim precej kompenzirajo, nazaj tudi kondicijo nalagajo. In tudi na mlečnosti se zmerje pozna, recimo tam najbolj januarja, februarja, kaj krave dejansko se nazaj v sebi prijedejo in tudi začne zelo dober most. Čisto konkretno še povem števil, ker recimo na naših kmetih dosegamo moment ko 8000 poprečno mlečnost. Zrjavo pasmo, kar mislim, da je kar dober rezultat. Predvsem zaradi paše in tega nam pa precej znižuje recimo osebnost maščobe. In je nimamo veliko več kot 4%, poprečno beljakovine so pa tam med 3,6 in 3,7. Ok, zdaj pa grem nazaj naprej, oziroma nazaj na travinje. Se pravi, pri nas je tako, mi se res poskušamo držati teh načel, ki so prej že predstavljena. Se pravi, dejansko pripravljamo čisto enako samo travinje, kot bi kosili za silaža in kot bi pripravili silaža, samo pač ne konzerviramo siliranjem, ampak konzerviramo sušenjem.
Imamo kondenzacijsko sušilnico, s tem tudi pol naprej razložil, in zmeri pač res gledamo na to, da travo kosimo mlado. Jaz bi v bistvu na tem mestu dal en predlog za Kmetijski inštitut za en poskus. Jaz razmišljam, zelo velik zadnje leta, ker so res ta majska obdobje zelo deževna, pol je pa problem suša, da bi dejansko šel travo kositi že sred aprila, tam so pridelki, recimo sploh letos, ki je bil april strašansko mrzel, in recimo so pridelki sicer nizki, ampak zanima me, pač, oziroma mislim, da je bilo smiselno narediti ten poskus, kaj se zgodi s pridelki, se pravi v celem letu, če greš prvo košno kositi že bistveno zgodaj, bistveno bolj zgodaj, se pravi nekje sred aprila, takrat, ko je še, ko so v bistvu trave še vse absolutno v vegetativni fazi, mogoče še celo prej, ujameš v bistvu lepše vreme, imaš recimo prseno je tudi ta problem, da imaš veliko manjšo količino za posušiti, kot recimo, če kosiš konc maja ali pa letos, ko smo v bistvu do sredine, do 20. maja celo smo kosili prvo košno. In kaj bi se v bistvu zgodilo tako s pridelki, kot tudi dolgoročno s posevki recimo. Ne? Mogoče bi bilo tudi dejansko zanimivo analizirati, ker jaz zelo resno razmišljam o takem načinu. No? Zato, da v bistvu po prvi košnji je pol obilno deževje, mesec pa pol nekje imaš pol lahko še eno zelo dobro košno. Pri nas v bistvu se je pokazalo že tu, da ker tudi prve košnje ne gnojimo toliko, tako kot je tudi napisano, se pravi, gnojimo po prvi košnji, gli zaradi tega, da nimamo prevelike količine za prvo košnjo. No, letošnje vreme je v bistvu bilo za trave zelo ugodno spomladi in potem, ker je bil tukaj dežja, nismo mogli prej kositi in mi smo imeli na sejanem travinju, to je drugače ena mešanca, ki se za njih prej lepo pogovarjali, se meni zelo dopadlja, ki je tudi za ekološke kmetije in konvencionalna je, no, Grundland Profi KM, ne, Futter Profi KM. To je od sadba omešanca ljulke, večinoma so, se pravi, približno polovica so trave, polovica črna detela, se pravi, pridelki so zelo dobri tam, ampak je pa recimo to dvoletna mešanca za nanive. Tudi zelo dobro za kolobar in mi recimo zelo dobro kočujemo kolobar, se pravi, kruh za žita pa ta mešanca. V glavnem letos je bil pri prvi košnji na teh, se pravi, posevki, ki smo jih lani sejali. Jaz take količine nisem še... ta travo dovolj na tleh gor vozili na sušilno, kar tako, nekje 45% sušine je imela. Tako, ja, dosejavamo tudi, pri dosejavanju je pa res ta problem ugodne vremenske razmere. Recimo, pri nas je res problem suša, skoraj vsako leto zelo, zelo nič rušil na travinju, na trajnem travinju. In ja, mi kar nekje na dve let dosejavamo, včasih celo treba na enih legah. Vsako leto, če hoče, da imaš pol vsaj prve košne, recimo nekaj, drugače je zelo slabo. Je pa res zelo važno tlele, pač dež po setvi, brez tega enostavno ni uspeha in je v bistvu loterija. Ne. Kosimo, tako sem rekel, kukor da bi zasilažo, se pravi optimalna razvojna faza, če se le da, kukor pač se vremenu lahko prilagodimo, pa res gledamo na to, da krmo čim manj onesnažujemo, se pravi obračanje sem tolikrat, ko je treba, košna višji, mi večinoma poprečno kosimo tam 8 do 9 cm visoko, ker se trava tudi hitreje suši, ker je bolj oddaljena od tav. Tudi recimo, če so tla bolj vlažna, je to zelo pomemben vpliv, ker jo, čim se malenkost vetra pojavi, veliko lažje se ta trava in hitreje suši. Tako da se nam ta, pač to prakso zelo, pač redno izvajamo. Ja, potrebujemo seveda primerna skladišča. Zelo veliko se v zadnjem času tudi govori o sušenju bal in zelo veliko kmetijam se ta zadeva dopade. V praksi je pa nažalost ta zadeva bolj kot ne prodajanje opreme, kmetje si pa s tem veliko ne more pomagati. Ok, ker stvar je taka, ne? Če greš v seneno, potem si lažje enostavno ne smeš predelovati, moraš vse sušiti. In problem je prva košnja. Naslednje košnje niso noben problem. Je absolutno samo prevetravanje čisto v redu. Za prvo košnjo je pa praktično nemogoče doseči to, da posušiš v doglednem času in dosežeš primerno kakovost brez dodatnega vira energije. Ali je to toplota, se pravi sekanci, nekateri imajo tudi na nafto, ali je pa to recimo toplotna črpalka, kar se energije tiče bistveno učinkovitejši proces,
Je pa res, da je cena elektrike, pa cena sekancev je seveda različna na kilovat. Prednost toplotne črpalke je pa tudi ta, da si dejansko, ko je enkrat mrva na senu, neodvisen od bremena. Mi smo sušili že s toplotno črpalko v takih razmerah, da sploh človek ne bi verjel, da so, ko je zunil, bi so padal sneg, pa je bilo 3 stopinje, potem, ko smo že travo pospravili, recimo takrat se toplotno črpalko suši skoraj enako učinkovito, kot če je bilo zunil 15 stopinj, ker je pač to zaprt krog in, ne, in so veliko manjše izgube, mi ne dogrevamo zmeraj zunanjega zraka, ampak se v bistvu s to energijo od vode, ki kondenzira, ogreje nazaj isti zrak in ga v bistvu v zaprtem krogu samo vračaš nazaj. Tako da za nas v bistvu je to sigurno optimalna varianta, je pa problem lahko za tiste kmetije, ki imajo težavo z verom elektrike, ker mi imamo recimo 3x63 amperov električni priključek, to je pač maksimalno, kar se še da za gospodinski tok in tu ne bom ustreza, ker imamo pa tudi cirarno, imamo pa, mislim, za to sušino bi bilo tudi 50, bi bilo dosto, ampak ker imamo tudi cirarno, imamo pa pač 63, zato da pač lahko bolj normalno delamo. Mi, se pravi, še moja izkušnja, kar se same konzumacije tiče, naše krave so zelo požrešne, malo tako lajčno rečeno, no, in ogromno pojejo in pri nas dejansko povprečno krave pojejo skoraj 20 kg sušine iz sena na dan. Tu je zmerjena zadeva večkrat, ne samo enkrat, res krave pač pojejo veliko. In ko se pač, ko to številko imaš, pač lahko tudi zračunaš, koliko kapacitete rabeš. Se pravi, za eno kmetijo z enimi 20 kravami se rabi kapaciteta nekje ranga 1500 kubičnih metrov skladišča za leto. Mi, seveda je pa, če tu recimo slaba letina, jasno ga ne rabiš toliko, ampak če računamo za maksimum, je tu neka taka številka. Mi nimamo tukšnega skladišča, zato se no po sušenju baliramo, bom pa do tega tudi še naprej prišel. Čist samo praktično, kako v bistvu zgleda pri nas pospravljanje sena, se pravi, mi vse, prvo košnjo, 100% vse kosimo z gnetilnikom, gnetilnik jasno nastavljen na maksimalno delovanje, drugače nima smisla, da ga imaš, zato ker se tlele se povzroči ne samo hitrejše sušenje na tleh, ampak tudi hitrejše sušenje na sušilni, ker pač so stebla bolj poškodovana, hitrejša evaporacija in tu se vse pozna. Uporabljamo silažno nakladalno prikolico, je sicer večina pač kmetov to dela drugač, mi smo malo drugačni, ampak po mojih izkušnjah je to boljša, smo tudi na drug način probali. Se pravi, mi režemo mrvo z vsemi noži v silažni nakladalki, se pravi 30 ali 33 nožev je noter, teoretična res je to okrog 4 cm ali 4,5 cm, dejanska povprečna bi rekel je tam enih 8 cm. To pa zaradi tega, ker rabimo, ker je spet učinek rezanja je podoben kot pri gnetilniku. Večkrat so stebla narezana, hitrejše je sklapevanje, posledično je večje učinkovito sušenje in tudi manj izgub med sušenjem. Stropno dvigalo, seveda je orodje, brez katerega ne moreš delati. Veliko ljudi nas sprašuje recimo, kako je puhavnik, ko hodi recimo nam gledati kmetijo, pa to. Puhavnik, ko imaš enkrat stropno dvigalo, pač daš stran, ker nima nobenega smisla, da imaš dva orodja za isto delo. Poznam sicer kmetije, recimo Janez Benedičič ima malo drugačno rejeno, on ima sicer dvigalo samo za vzem krme dol. Senika, na senik pa dejansko dela prek dozirne mize in s puhavnikom se pravi v bistvu, da sam dela. No? Tudi tu je varianta, je pa res, da so pri njih precej manjše količine kot pri nas. Zakaj je grabež veliko boljši kot puhavnik? Zato, ker se nič ne ozira na to, koliko je seno mokro, ampak pač za grabež polne vile neseš gor in to je to. Jasno, če je bolj mokro seno, se treba malo bolj potruditi, malo bolj moraš kar poglihati, to so kar pomembni detalji. Ampak se čisto lepo da delati in zadeva je zelo zmogljiva, sploh če je malo večje dvigalo, ima še eno nakladalko v 5 minutah pospravljeno lahko. Ja, kot sem že rekel prej, mi imamo sušilno napravo na kondenzacijo, 18 kW je toplotna črpalka, pa 11 kW ventilator.
Ta naprava povsem ustreza. Zanimive so recimo tudi izsledki o porabi moči. Tudi mi imamo tudi na ventilatorju frekvenčni gor in tudi podatki o tem, koliko pretoka zraka je potrebnega, so zelo različni in se razlikuje tudi za faktor 100%. In recimo, ko smo teste delali, tudi z Janezem Bedeličičem, pa to pa smo ugotovili, da je že minimalen pretok, je popolnoma zadostuje. In če pač ventilator po domače rečeno bolj naviješ, samo mečeš stran energijo. Je pa res, da takrat, ko so pa kakšne bolj mokro spravljena trava, takrat pa dejansko prav pri delih frekvenčnih, da lahko dejansko ventilator malo bolj naviješ, da je nekaj več tlaka, zato da je tudi tista mesta, ki se malo bolj skup držijo, lažje presušiš. Pač dejstvo je, da recimo puhalnik bolj enakomerno razdali, seno gre pa z grabežem pa bistveno hitrejšno. Ja, in ker nimamo dosti prostora, v bistvu pol baliranje, uporabljamo baliranje za zmanjševanje prostora. Mi to delamo tako, da z grabežem naložimo seno dol na tla pred štalo in v bistvu pol z balirko hod naprej pa nazaj. To je zelo časovno potraten proces. V Avstriji recimo je kup teh, ki imajo storitve in delajo bale tako, da imajo nad balirko kar eno tako nasipenco in noter v bistvu samo mečeš z dvigalom. Pa se pol prek tiste nasipence direktno fila balirka, je veliko lažji, hitrejš, v Sloveniji pa žal tega še ni. Upam, da si bo hmalo dokaj tazga mislil. Zakaj baliramo? Po tem posušenju, to sem pa že prej razložil, ker na tleh dobrega se najnostavno se ne da predelati, da ga boš posušil na tleh, oziroma zelo, zelo, zelo težko. V praksi je to skoraj nemogoče. No, to je še ena slikca našega dvigala. Ko smo ga kupili, se je tudi predvsem našati bav, kako bo šlo to počas, ampak že ta prvič, ko je videl, kako to leti in je videl, da se je zmotil in ni to noben problem. Pač to so stroje, ki so narejeni za delati, ne? Niso to igračke. Ok, zdaj pa še malo bolj detaljno, recimo, kako sušimo. Prva košna rabi veliko pozornosti, oziroma moraš tudi zdaj je dokaj v redu, ko so vremenske napovedi dokaj zanesljive, vsaj za ene dva dni naprej. Sicer čas, ki se tudi zmotijo, tudi tu smo že doživeli, pa smo potem čist frišno travo not vozili, pa smo jih tako poslušali. Ampak to je pač realnost. Se pravi, mi prvo košno pokosimo takrat, ko pač ko je možno in jo takoj, recimo, gremo tudi razmeta. Čeprav kosimo z gnetilnikom, vseeno, da se pač na večjo površino razdeli, jo gremo z obračalnikom razmetati. Pol pa je čist odvisno od tega, ali je to res lepo vreme, ali je to bolj tako malo oblačno, pa tako. Pač so te detajli, ali greš dvakrat obračati, včasih tudi trikrat, če pač ni dosto, ampak večkrat se pa izogibamo zaradi tega, ker nočemo preveč zemlje not pripeljati. Pač vemo, da spomladi, ko so mokra tla, eno je to tudi, da se večkrat se zapelje s traktorjem, bolj se rušo uničuje, drugo je to, da je tudi večja poraba energije za samo bi rekel, se pravi sušenje zaradi traktorja, ki greš večkrat čez, tretje pa tudi tu, da se res kar ne smejo nesnažiti zemljo. To je zelo pomembno. Pri prvi košnji je to lahko fest velik problem, zato pač je boljš pripeljati, če imaš pač sušilno, kaj ti to lahko zdela, boljš pripeljati 10% manj suho na sušilno, kakor pa se trudi, da boš ne vem kako posušil, pa pač pripeljati en kup zemlje na sušilno, pa še jasno veliko več o tepenih listov in tako naprej. Mi vozimo recimo na sušilno gor v veliki večini suho nekje 60%. 60 do 75, odvisno od vremena, če je to res vroče, pride hiter tudi na 70-75, se pa držimo tega, da večinoma spravljamo nekje pri 60 do 70%. Takrat je čisto lepo sušeno seno, da tudi, ko ga zagrabiš z vilem, oziroma s kleščem grabeža, čisto lepo pade narazen, nimaš dosti dela, da pol razglihuješ to seno po seniku, in zelo velik listov še ostane gor. Nekaj kosimo tudi lucerne, čeprav lucerna pri nas je kar problem zaradi večletnih plevelov, predvsem je problem tle ščavje. Pa smo ekološka kmetija, herbicidu ne uporabljamo in se lucerne bolj kot ne se bomo izogibali, so se nam pokazale te mešance, ko sem že prej rekel, se pravi dvoletne mešance na njivah, polovica trav, polovica črne detele in so tudi pridelki zelo dobri, pa tudi kakovosti zelo dobro.
Ja, najmanj suha trava, ki smo jo pospravljali pri prvi košnji, je bila pri nas 27% sušine. To pač nam je vsem jasno, kaj to je. Ampak tudi to se da posušiti. Je pa zelo važno, da jo to travo, pač jasno, ne smeš še preveč prepelati, pa treba jo je s dvigalom premetati. Že ta prvič je že fino, že po 12 urah, od takrat, ko jo prepeleš gor, pa še enkrat, pol, recimo, se pravi, če jo popoldne pospravljaš, drugo jutro jo premečeš, pa še najboljše še zvečer, pa še naslednji dan zvečer. To je treba enostavno čist do rešetk, oziroma če je pol ta drugi dan že kaj posušena, pa do suhe mrve premetati. Enostavno pač odmečeš en del v drug boks in pol enostavno prelagaš z enega mesta na drugega, del prerahlaš. Tako pač s dvigalom zagrabeš, jo dvigneš, pa počas spuščaš, da se lepo počas usede, da ne pade cela naenkrat, se pravi cele vile naenkrat, ampak počas da pade noter. No. In se da čist brez težav posušiti, je pa tudi tako, ne, pri kondenzaciji večje, ko je vlaga trave za sušenje, večje izkoristek toplotne črpalke. In sama poraba elektrike sploh ni dost višja, ali imaš ti recimo travo 50% noter voziš, ali pa 60%. Mogoče je par procentov je, nikakor pa ni toliko, da bi rekel, da je pa ogromna razlika. No. Koliko časa poteka sušenje, to je pa čisto odvisno od količine, od vlažnosti sena. Nekaj malega tudi od zunanjih pogojev, čeprav tudi ne, to ne glih dost. Pri nas večinoma, se pravi, imamo dva boksa, vsak ima nekje 120 kubičnih metrov volumna za sušenje. In recimo, če sta oba boksa polna, polizmenično sušimo, se pravi, z enim ventilatorjem vmes je loputa, ki na pol ure zamena, v katero boks bo šel zrak. In recimo v takem primeru posušimo seno, če ga damo recimo z 50 do 60% sušino, je nekje v 4 dneh suho. Če je malo bolj vlažno, je malo dlje, če pa manj vlažno, pa tudi že prej. Delamo, ja, še to sem te napisal, se pravi, gnojenje po prvi košnji, ne pred njo, zaradi tega, da ni prevelikega predelka prve košnje. Poletje je zadeva bistveno bolj enostavna. Ali je gnetilnik, ali ga ni tako pomembno, čeprav, kako sem že prej rekel, tudi na seniku se pozna. Enkrat obrnemo, če je res ekstremno vroče, pa tudi samo pokosimo, ker z gnetilnikom pa pol zgrabimo. Grabimo v večernih oziroma jutrnih urah, ko je že malo rose, ker drugače ogromno listko že strana odleti. In večinoma recimo sušimo tako, da se pravi, če so temperature tam nad 25 stopinj, imamo tudi sončno streho, tako da kombiniramo, kadar je sonce, seveda sušimo brez toplotne črpalke. In recimo prvo noč večinoma sušimo s toplotno črpalko, naslednji dan itak skozi na sončno streho, pol pa recimo sploh čez dan samo na sončno streho, pa po noči ne sušimo več. In recimo tam 2 do 3 dni nekje jeseno suho. Pač jasno je cilj čim manjša poraba energije. Smo pa prišli recimo po analizah, koliko energije porabimo do te številke, da se za sušenje sena odvisno pred našem sistemu, odvisno od tega, koliko je seno suho, pač prej prepeljano na senik, porabi od 1 do 2 centa stroška energije na kilogram suhe snovi sena. Tu sploh ni tako grozen strošek, je pa res izraven še investicija, ko je pa približno še neka taka vrednost. Za sušilno opremo govorim. Ja, nakladalna prikolica, mi uporabljamo Pettinger nakladalno prikolico, Silo Profi 2, sicer stara je 20 let, ampak ima kar dosto opreme. Pehala, ne rotor, tudi z rotorjem smo že delali, samo je problem, če ima preveč mokra trava, travo stiska in tisti šopi se ne razbijajo. Zdaj, če bi imela rotor nakladalka valje še od zadnje, ne rečem, bi bilo boljš, ampak še zmeri ostanejo tisti stisneni šopi, ki se ne presušijo, oziroma pač, ja, dejansko se ne presušijo, ampak se pol počas ta sušina nekako izenači, ampak tam dejansko ostanejo plesni noter. Se pravi, mi jo režemo na 35 nožev, pa na valje jo pol tudi raztresemo po dvorišču, zaradi tega, da je čim bolj enakomerno razporejeno za nasenik. Tudi brez valja smo poskušali in tu ne rečem, če je dovolj, če, recimo, če ima seno do, ali pa tam recimo 70% sušine, je brez težav tudi brez valjev. Če ima pa manj, so pa valje zelo dobrodošla zadeva, ker je zelo lepo razrahljajo in jo veliko manj dela imaš, ko jo nosiš gor nasenik. No. Ja, pač prednost tega rezanja je tudi to, da tudi na seniku, ko sušiš, rabiš manjši volumen. Pač vemo, da bolj zrezana trava se manj, se bolj posede, je manj prostora rabi. Pa še ena prednost je, recimo čisto, če konkretno z rokom pokažem,
Če je recimo seno rezano, ne vem, na 20 cm, 25, pa da je malo bolj vlažno, da ni pač čisto optimalno sušeno, se noter naredijo taki krleni zvitki sena. In tega, recimo sploh, če nimaš valjev, tega v bistvu ne moreš razrahljati in ostane spet nepresušena mesta. Če je pa seno zrezano kratko, se pa v bistvu trava nikoli ne zlaga tako, da bi preprečila pot zraka, ampak se zmerno drži bolj tako, da je prekrižena in vmes je več manjših praznih mest in zrak veliko lepše lahko teče skozi. Tako da rezan je parseno apsolutno zelo dobro došlo, jasno, če je trava dovolj suha, ni potrebno, če je pa malo bolj vlažna, kar je po naših izkušnjah z vseh drugih vidikov boljš, so pa noži zelo dobro došli. Pa tudi ozirni varni, tako kot sem rekel, zelo dobro je, da se zrahla. Spet, tu so vse taki detalji, ki zelo prav pridejo, ko je treba hiteti. Zelo velikrat pri nas je pokazalo, sploh recimo, odvisno je, koliko imaš ljudi. Recimo pa nas delamo tako, da oče večinoma grabi, jezrem pa pol noter vozet. In recimo, dokler še on grab, je kar problem, ker sem jaz sam. Pol, ko bi še on vozet, v bistvu je hitrejši, je dvakrat hitrejši. Takrat pa, ko moram jaz se pravi sam skipati, pa grem pol na dvigalo, da mrvo zložim gor, je pa v bistvu pol časa čakanja. In recimo, če je to recimo kakšno vreme, da te deš preganja ali pa tako, kar se vsak let zgodi vsaj ne dvakrat, trikrat, ti zelo prav pride to, da ne rabiš gor na seniku, zelo velik dela si dela s tem, da rahlaš z dvigalom seno, ampak da enostavno primeš, zagrabiš, neseš, spustiš in spet tako naprej. To so pač taki detalji, no, ki so se pokazali v praksi. Drugač pa ja, se pravi, ko se spravlja na senik, zelo važno je, da se spravlja po plasteh, da se pravi, prepelaš prikolico, ok, če veš, da imaš približno enako seno, ni problem, pač nalagaš eno prikolico malo na en konc, drugo malo na drug konc, drugač pa zmeri, kukor se le da po plasteh. Se pravi, ena prikolica, druga prikolica, tretja prikolica in tako naprej, zaradi tega, da zrak čim bolj enakomerno potuje skozi seno, ker drugač zraku ne možeš dopovedati, kam mora iti, ampak gre pač, kjer gre najlažje in če so nekatera mesta, kjer je bolj zrahlana mrva, pa tudi drugačna, recimo tam, kjer je trajno travinje, večinoma je tako vrstna sestava drugačna, so recimo manj steblaste trave, tudi manjše so tam in tudi bolj suha pride, ker niso tukaj debela stebla, tam bo šlo zrak lažje, če bi na drugom koncu pa recimo iz sejanega travinja, tu ne bi bilo v redu, ker bi to na sejanem se zelo, zelo počas sušilo, oziroma na triangle bo že na enem delu boksa že čist suha in tam bi šlo večina zraka čez, na drugem delu bilo pa še čist frišno. No. Tu je treba pač biti pozoren. Tudi v boksu recimo je treba gledati, ko se ga v bistvu konstruira, da je čim manj štrlečih delov, kakšnih stebrov. Zdaj temu se recimo, če greš kakšno rekonstrukcijo ali pa tako, kakor imamo pri nas, ne da čisti zogant. Bo šel kar na naslednjo sliko. Recimo tole so boksi. Vsi se vidi, kaj jaz premikam miško, ne? Po moje deseno. Se pravi, teli sivi nosilci... Ja, se vidi. Ok, super. Ti sivi nosilci so nadomestili prej lesene, ki so bili v bistvu tako dol, poševno in so nam ogromne probleme delali. Smo jih 3 leta nazaj nadomestili s temi in ob steni v bistvu stebr še dol. In ta stebr je zelo važno, da nima nekih konkavnih krivin, zaradi tega, ker tam spet seno ne bo pritisnilo čisto do stene, tiste krivine, bo recimo obstala majhna lukenca in tam gre več zraka mim. Zdaj, če je to samo ena lukenca, tako ni tak problem, ampak več, ko jih je, večje so izgube in tam gre direktno ta zrak, ki bi nam moral sušiti. Mimo pa še tlak je manjši, ker se pač mim teh luken zrak lažje premika in je tlak pod samim senom manjši. Tako pač to so ne taki detalji, ki je dobro biti pozoren, ko se konstruira samo skladišče. Jasno, če greš v novogradno, se vse te zadeve skrijejo v strešino in pa v zidove, je to veliko lažje narediti. Ja, pa uporaba termokamere. Jaz sem slišal, da eni proizvajalci dvigal to ponujo, ampak za take astronomske zneske, da me je kar slabo prišlo, ko sem to slišal, za 4000 evrov ali pa nekaj, ki dobiš tako kamero za 200 evrov, ki jo na telefon priključiš, recimo, ne. Taka kamera ti dejansko pokaže, kje zrak uhaja, kje so izgube, ker tist zrak, ki se suši, je toplejši, se pravi, ko gre zrak skozi seno, se ohladi, navlaži in ti zrak, ki je toplejši, ti dejansko na slike čist direktno pokaže, če imaš kakšno mesto, kjer ti zrak uhaja, tam še malo seno doložiš ali mogoče mečkim pritisneš, pa imaš zadevo čist lepo porihtano in veliko bolj enakomerno sušenjeno. Tako da je tudi ta pripomoček zelo prav pride.
Ja, tole balerni se že malo omenil. Pri nas pač tako delamo, enostavno ne gre drugače. Lete smo, nažalost, mogli samo enkrat balirati, ker potem smo vse že sprud skoraj porabili. Ampak ja, te balirke baliramo pa v ta velike kocke, ne v okrogle bale, ker bistveno manjše izgube so pri teh kockah, ker ko se bala vrti, če se dela okroglo balo, je se veliko več mrve zdrobi, sploh če je to fiksna komora. Če se pa sem stiska, tam so pa zelo majhne izgube in so izgube v bistvu samo na pobiralni, ampak vse tisto, kar sprot nazaj not podrgnemo, tako da tisto, kar se nas drobi, gre v bistvu sprot direktno v bale in izgub v bistvu tele nima. Kar so malo zaradi prašenja, drugače pa zelo malo. Ja, kako pa pri nas v bistvu krmimo? Pri nas uporabljamo mešalno prikolico in krmimo popoln krmni obrok, se pravi polno krmno mešnico za vse živali, ne glede na stadij laktacije. Ta način se nam najbolj dopade zaradi tega, ker je ne zahteva krmilnega avtomata, krave čisto super funkcionirajo. Zanimivo je to, no, da jaz, ko sem z faksa prišel 10 let nazaj, sem bil strogo proti tem načinu, ampak v praksi se je pa izkazal, da je dejansko to zelo, zelo dobra varianta in ta prava. Te, če človek pomisli, da velika večina po svetu čred uporablja ta sistem, ne vem, zakaj bi Slovenci mogli toplo vodo odkrivati. No. Režemo na drobno, jasno, ker če hočemo, da če žita noter, je treba zadevo zrezati, drugače bodo krave samo razpehale, pa pač polizale žita, pa pa čakale. In je tudi konzumacija bistveno nižja, pa tudi izgube so večje. Prednost pri drobno zrezani krmi je to, da skoraj ni izgub, pač krave pojejo praktično vse, izgube so manj kot 1%, ker enostavno pojejo. Pri nas delamo tako obrok, da ima nekje med 20 in 25% žit, ostalo je seno. Zelo veliko uporabljamo tudi lucerno, nekaj smo jo do zdaj sami predelovali, nekaj pa tudi dokupno, dehidrirane lucerne. Pa recimo po leti, ne, po enostavno fizično to ne gre, po zimi, pa strogo vsak dan vsaj 3-krat stresemo krmo v jasli, včasih če so dali celo 4-krat, da jim po malem dodajamo, da čim manj zbirajo in da čim bolj gladko pojejo, da je čim bolj vsak rižljaj, ki ga pojejo, pod istino. Pa sej pri prehrani požakovalcev mislim, da nam je to vsem, ki smo tele, kar jasno, zakaj je to pomembno. Neč ne dodajamo nobene vode, nobene kakšne melase ali kaj tacga, ker enostavno tu je prsenjenem prepovedano. Uporabljamo pa mešalno prikolico klinen, ker zelo hitro zreže. No? To je pa ta mešalna prikolica. Aha, prednost, recimo prsenjenem je pa to. Recimo tole je 20-kubična prikolica, jasno boste nekateri najbrž zazijali, zakaj je tukšna, za 20 krav. Zato, ker si za 3 dni namešamo neenkrat, celo za več kot 3 dni. In pač pri nas, ker imamo to cirarno, res delamo veliko na tem, da si znižujemo delo, se pravi zmanjšujemo količino dela. In čisto popolnoma isto traja, ali mešaš 8-kubično mešalno ali pa 20-kubično, ampak z 8-kubično mešaš vsak dan, z 20-kubično pa na 3 dni. Pa recimo čisto tako konkretno še, če vdaj ti kmeti sprašujo, ta prikolica ni nova, leto smo jo sicer menali, je pa obnovljena. Recimo prikolica, taka da obnovljena, stane dobrih 10 000 evrov, tale konkretno je bila 13, ampak nova taka prikolica stane 45 pa več, s tem, da ta prikolica ima obnovljeno dno, obnovljenega polža, vse nove nože, vse funkcionira 100% in je v bistvu dobiš ful cenej, kakor pa če bi novo kupil, obnavljajo jih tudi lele pri nas, pa recimo, se pravi velikost prikolice zelo malo vpliva na samo ceno. Recimo taka prikolica nas je stala 13 000 evrov, če bi bila pa 14 kubična, recimo bi prišla pa mogoče 11-12. Količina je pa za tretjino večja, recimo. Ne? Ampak to seveda je možno prsenjenem, prsilaži seveda je to nesmisel, prsilaži je treba prilagoditi za enodnevno količino. Prsenjenem se pa dano.